Drage maturantke in dragi maturantje, spoštovani starši. Dobar večer, gospod ravnatelj in učitelji srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Dobar večer, gospod župan in drugi gostje. Dobrodošli na prireditvi, s katero naša šola že vrsto let javno čestita svojim dijakom za uspešno opravljeno maturo. Ko ste pred 4 leti prvi cepli v šolske poti, ste spoznali sošolce, s katerimi ste delili veselje, žalost, izkušnje, znanje in mnoge druge trenutke, pa tudi učitelje, ki so vas vodili do skupnega cilja, na katerega smo iskreno ponosni. Verjamemo, da pot ni bila vedno lahka, vendar ste dokazali, da to zmorete. 4 leta so hitro minila. Danes, ko se od vas poslavljamo, dokončno zapuščate srednješolska leta in vstopate v svet odraslih, ki bo od vas zahteval obilico odgovornosti in modrosti. Besedi vabim gospoda ravnatelja, profesorja Andreja Rutarja, da vam nameni nekaj besed o prelomnici vašega življenja. Pozdravljen župan občine Ajdovščina, gospod Tadej Beočanin, lepo pozdravljeni starši, zaposleni in drugi gosti. Danes najpomembnejši maturantke in maturanti, brez vas ne bi bilo razloga za prireditev. Čestitam vam za uspešen zaključek izobraževanja na naši šoli in uspešno opravljeno maturo. Seveda se izobraževanje s tem ni končalo. Začrtali ste si novo pot, verjamem, da ste polni pričakovanj in se že veselite novih izzivov. Pilonovci stopamo po poti srčnosti, vedoželjnosti in ustvarjalnosti. Verjamem, da boste to pot nadaljevali in da se lahko v prihodnosti še srečamo. Veseli me, da v zadnjih letih srečujem bivše dijake, ki z veseljem ponudijo sodelovanje in pomoč tako pri aktivnostih, vezanih na pouk, kot pri obšolskih dejavnostih. To nam dokazuje, da delamo odlično in prav, ter na način, ki je mladim blizu. Navdušen sem nad primeri, kot se je zgodil pred slabim tednom dni, ko mi je bivša dijakinja z veseljem opisovala, da je uspešno zaključila prvi letnik fakultete in delila z mano navdušenje nad vsem, kar je priživela na naši šoli. Kar vrnila bi se srednješolske klopi, je rekla. Vendar življenje teče tako, da se ne vračamo v iste zgodbe, ampak odkrivamo in raziskujemo nove. Ves čas se trudimo biti boljši. Želim vam uspehov na nadaljni poti, pri učenju, delu in drugih dejavnostih, ki vas bojo razveseljevale. Vesel in ponosen bom na vas, ko bom čez leta opazoval vaše uspehe na različnih področjih. Najbolj vesel bom, če boste srečni in zadovoljni s sabo in svojim življenjem. Uspešno in srečno torej na nadaljni poti. Hvala gospodu ravnatelju. Na oder vabim tudi gospoda župana Tadeja Beočanina, da maturantom nameni nekaj spodbudnih besed. Spoštovani gospod ravnatelj,
cenjen profesorski zbor, spoštovani starši, predvsem pa seveda drage maturantke in dragi maturanti. Dobar dan in lepo pozdravljeni v imenu občine Ajdovščina, takoj zatem pa seveda tudi v mojem imenu. Vesel sem, da se srečamo ob tej priložnosti iz nekaj razlogov. Prvi je zagotovo ta, da lahko ob tej priložnosti se spomnimo vsega tistega, kar se je tekom preteklih 4 let zgodilo. To so v očeh nas, ki vas opazujemo od zunaj, zagotovo vaši dosežki. Izjemno smo ponosni na vse dosežke, ki ste jih dosegli, izjemno smo ponosni na vsakega od vas in na vaš rezultat. Tisto, kar zagotovo predstavljate, je veliko upanje. Veliko upanje za lokalne skupnosti, iz katerih prihajate, predvsem seveda s ciljem, da se boste tudi po razhodu še kdaj vrnili. Ne samo za Ajdovščino, za vse ostale lokalne skupnosti zagotovo velja popolnoma enako. Večina vas odhaja novim znanjem naproti, novim izkušnjam naproti, nekateri se boste zapodili neposredno v delo. Kar vam želim je, da ste pri tem seveda čim bolj uspešni, da osvajate nova znanja, nove izkušnje in jih vrnete ne samo sebi, pač pa tudi prijatelju, družini, znancem in pa seveda skupnosti. Tiste izkušnje, ki jih boste pridobili, vam bodo odpirale ogromna nova vrata. Velika vrata v odraslo življenje, za katere pa seveda skozi katere brez znanja ne moremo. In verjamem, da ste tekom teh 4 let osvojili številna nova, ki vam bodo še marsikatera vrata tudi odprla. Za konec pa tudi pomembno sporočilo, ne pozabite na prijateljstva, ki ste jih iskali tekom teh 4 let, ne pozabite drug na drugega in ne pozabite na vrednote, ki ste jih oblikovali. Prijateljstvo, sodelovanje, konec koncev marsikatera tudi ljubezen, ki se je spletla, naj ne gredo v pozabo, naj vas spremljajo jasno tudi v prihodnosti. Želim vam vse dobro. Kot občina se bomo potrudili, da tisti, ki odhajate na študije drugod, vas počakamo pripravljeni. Pripravljeni z novimi stanovanji, z novimi delovnimi mesti, pripravljeni za to, da se lahko vrnete in ustvarite tukaj svojo prihodnost. Zase, za vašo družino in konec koncev sooblikujete našo skupno. Kot sem povedal že prej, ste naše veliko upanje. Srečno in vse dobro na vaši poti. Hvala tudi gospodu županu. Govorjeno besedo bomo prekinili s peto, zato na oder vabim Nino Kosovel s kitaristi. Thank you.
Svet stoji, pregovor, ki smo ga najprej slišali v zgodnjem otroštvu, ko ga še nismo čisto razumeli, vedno pa je prisoten ton odgovornosti, ki jo na svojih ramenih nosi vsaka generacija, tudi vaša. Da boste potovanju skozi odraslost kos, ste dokazali zrelostnim izpitom, maturo. Nekateri izmed vas ste se uvrstili v sam slovenski vrh in s tem pridobili laskavi naziv, zlati maturant. Na oder vabim letošnje zlate maturantke, zlatega maturanta in gospoda ravnatelja, da jim podeli knjižne nagrade. Splošno maturo je letos odliko opravil Miha Kovač. Poklicno maturo so letos odliko opravile Tjaša Božič, Sara Vodopivec in Ana Kovač.
Drage maturantke in maturantje, današnji večer ni namenjen samo vašim uspehom, je hkrati tudi popotnica v svet, v katerem želimo, da vas vodita razmišljanje z lastno glavo in pogled na svet iz druge perspektive. Kaj je trenutek? Trenutek je čas, ki se zdi zelo kratek. Je točka v neomejenem trajanju. Letošnjo slovo maturantov smo poimenovali vrtiljak trenutkov. Verjamemo, da je šolanje zaznamovala paleta trenutkov, ki jo bodo zavetno ostali v spomenu in iskreno upamo, da bodo med ljubšimi. Uganete, kaj imajo skupnega drill, tabu, Siddharta, Dan D, Midva in drugi? Vaši zanamci, letošnji dijaki tretjih in četrtih letnikov, so vam pripravili recital sestavljeni iz slovenskih popevk različnih glasbenih žanrov. Iz njih so izluščili misli in veze, ter jih združili v smiselno celoto. Ko se ozremo nazaj, ugotovimo, da nas vedno vodi ljubezen.